Nov teden, nove novice. V ponedeljek je Jaguar oznanil novega XER, ki bo direktni konkurent legendarnemu BMW M3. Poganjal ga bo 488-konski V8 motor, ki ga najdemo v Jaguarju tipa F. McLaren, tisti, ki sodeluje v dirkah Formula 1, je objavil kratek posnetek, v katerem se vozita Jenson Button in Fernando Alonso v spomin Ayrton Senni v današnjem vozilu Formula 1 in v vozilu, ki ga je Senna vozil pred 27 leti. V torek se je pa pojavil posnetek Audija TT-ja Club Sport, ki smo ga omenili že prejšnji teden. Ta teden ga pa lahko vidimo in slišimo tudi v akciji. Glasen, lep, to je vse, kar potrebujemo. Na to je pa BMW pokazal tole fotografijo. Veliko okrivljenih linij in veliko rumene barve. To je koncept, ki bo narejen v čas BMW od CSR iz 70-ih let. V sredo je pa v Rusiji voznik Subaru Imprece pomaga ženski in njenemu otroku prečkati cesto. Mazda in Toyota sta se združili in si bosta v prihodnjih generacijah njihovih vozil delili motorje. Izdelovali bojo zelo varčne in kvalitetne hibride, zelo stabilne motorje na vodik in pa električne motorje. Potem pa je prišla najboljša novica tega tedna. Vračajo se trio Adio oziroma bivši predstavniki oddaje Top Gear v svoji lastni izvedbi novega programa z naslovom House of Cars oziroma pa domače Hiša avtomobilov. V četrtek je pa Seat Leon Cupra postavila nov rekord na nemškem Nürburgringu za kategorijo karavano. Časom 7 minut in 58 sekund je za kar 10 sekund izboljšala prejšnji rekord. In pa Golf, ki je predstavil nov GTE Sport koncept, ki bo imel 395 konjskih moči. Poganjal ga bo en bencinski in dva električna motorja. V petek je pa BMW pokazal prve fotografije nove, že 7. Generacije serije 3, ki bo še lažja in še bolj agilna. Druge tedenske novice so za nami, se vidimo drug teden.